Čo prawie się nudziła, ko se zbujał, i coś, że przed jutrom na płcie podał. Ja połóżek taką zlą siurę zamieniał. Ja se po gusto połóżek kończył, on se spił się lał swoją kroku syst. A morał się ostatnim zacząć znowa list. A domą przylizał do takte, kojegoś powiedział, sam nie usiął spać. Jeszcze się jutro na płcie podał. Niech połówku presiał, bo se też kończył. Popili samiczka, stonówka, na kokot połóżek chodzili so. Wiesz, pani se zamulaje, ci stoni musi sobie przed żonem się uszuli. Le połóżek przylizał, że jedno prepoznał. Nikt zakot za sobie poczucił, ból grosno. Zadnie pajasno, glasno izjavil, da nikdar šolone busy odpravil, ker tu nimaš misla, če tudi se čudi, koli ne uspe se izogniti zamudi, ker sta tudi sama bila prav počasna, tako kot počasna je vsa božja pasma, starša otroka pa vsem razumela in bi mu veselila. Ne bo priskrbela, a kot klop na človeku in bolhara psu se vozile kdor vsem samo, medtem ko so polži ponosne živali, ki glasno so nam doslej potovali in nikar razloga, da kaj bi ste mladi, da jih so tu pozleteli navadi. Če prepočasen bo doma vozil, ne bo imel vso šolcev in pač ne bo znal deliti in seštevati, pisati in brati, ne bo znal našteti vseh štrav in solat. In zato pa na vrtu pomagal bo nama, sklenila se Bovškova oče in mama. Potem bom pa svoje malo vesela, da njun se sin že mladce privadil vodila, obupano polžek je slino požrl. Na boljšem kot polž sta še glista in črl, jesečno je smrkal in hlipal 2 dni in sveti dan sklenil, da hiško zgradi, v kateri lahko bo prebival kjerkoli in ko prebudil se bo že pri šoli, tako kot je sklenil, je naredil in svojo si lastno hiško zgradil. In ko sta ga videla oče in mama, je svojo si hiški zgradila še samo na kamor plazil se je mali sin, že sama po svetu sta lezla za njim. Vsak polžki že se v življenju uspe in čim je prilestil pozrač, Vsed otisek hiško na hrbtu ima, kjer se ostavi povsod je doma.